Milena Usenik se v Bežigrajski galeriji 1 predstavlja po 21 letih spet z razstavo slik in risb iz obdobja nekaj več kot 10 let. Gre za izbor slik in risb, ki so bile izbrane glede tudi seveda na postavitev. In pa seveda razstava predstavlja vsa bistvena dela v sosledju najbolj značilnega ustvarjanja zadnjih 10 let. V Bežigrajskih galerijah pogosto razstavljamo skice, študije v sožitju z drugimi deli. To je namenoma, le tako se vidi, recimo, vse približen potek, zasnova, potem večjih del ali pa posameznih ciklov serij. Zlasti tehnika risbe, nasploh študije, izginjajo iz likovne umetnosti, le še redki avtori jih ustvarjajo kot likovne zasnove. Na tokratni razstavi pa Milena Usenik predstavlja dela, za katera so značilne izrazite zgoščenosti. Milena Usenik v prejšnjih svojih obdobjih ni nikoli združevala, zgoščevala posameznih oblik v kompozicije, ki so največkrat na tej razstavi centralne. Velikokrat je sliko prekinjala z linijami, tokrat pa tvorijo likovne podobe množica manjših ploskev, ki se povezujejo s komaj z znanimi robovi, gre za zabrisane oblike, le morda na delih, ki uprizarjajo šopke rož, še vidimo linije, ki so bile tako značilne, kot sem rekel, že za njena dela zadnjih 20-30 let, se pravi gre za obdobje 80-ih, 90-ih in še deloma začetek tega stoletja. Podobe razen teh, ki podabljajo šopke, so abstraktne, so lahko rečemo nepredmetne. Velika večina jih nastane v hrvaški Istri, kjer Milena Usenik pogosto domuje in tam največkrat tudi nastanejo vsaj skice, ki jih potem uresniči v svojem ateljeju. In tudi na tokratni razstavi smo namenoma razstavili nekaj zelo konkretnih skic, ki izhajajo prav iz istrske pokrajine. In tudi za kolorit se največkrat navezuje na samo Istro in kompozicije, ki so nastale tam, so le potem le delno spremenjene v njenem ateljeju. Za tokratne slikarske podobe lahko rečemo, da Milena Usenik še nikoli ni uporabljala tako raznolikih barv in nikoli še ni imela tako recimo reživetega kolorizma kot na tej razstavi v Bežigrajski galeriji 1.
Very, very youngest time to learn, sure.